tako, da ste lahko Hrvaški politici ponosni, pa vsi Slovenci smo ponosni. Jaz to že 10 let predavam tudi mojim študentom, zdaj pa fino, da smo ponosni na to, kar imamo. In zato se gospodu direktorju, ki ga ni med nami, ker to je bil kar drag projekt, pri zelo, zelo znani založbi angliški v Cambridgeu je to išlo, Cambridge College, vsi študenti je praktično kot domače čtivo, kot se to pismo pri pripravi na birmo, recimo, ne? Morajo to poznati. In ker je zdaj v angliščini, bodo to poznali. No, profesor Senegašnik je literarno, tako lepo, bogato povedal, jaz bom bolj po domače, po kmečko, skušal to pojasniti malo z filozofskega vidika, potem boste pa vi spraševali, pa bomo lahko kakšen pogovor oblikovali o tej zanimivi temi. Zakaj je pater Škrabec tako pomemben s tem izvršilnim govorom, performativnim govorom, ki mu rečemo čisto po domače, veste, da vemo, cela vrsta stvari v življenju je, za katere vemo, da jih ne moramo smeriti, stehtati, otipati, pa vemo, da so. Če rečem, rad vas imam, obljubim vam, zaupam ti in tako naprej, vemo, da to je pa ni stehtano, ni zmereno, ni empirično, ni naravoslovno. In na tem področju vsakdanjega življenja, umetnosti, literature, etike, religije. Tri točke bi rad podaril, pogledaj, da je bilo to revolucionarno in izjemno pomembno. Namreč, v 19. oziroma 20. stoletju je na tem angliškem področju predvsem zelo močna smer filozofiji po racionalizmu in tem tudi tukaj močnem empirizmu, tako imeli logični pozitivizem. Logični pozitivizem pomeni, to je bila smer filozofije, kateri je pripadal tudi ta slavni profesor Austin v Oxfordu, zelo briljanten mislec, pa še mnogi drugi. V parih točkah vedno bi povedal, kaj je bila kar v bistvu tega logičnega pozitivizma, empirizma pravzaprav, ne? Ali pa analitični pozitivizem. Ta filozofija je trdila, ta smer, ki je še danes močna, tudi pri nas imamo na filozofski fakulteti predstavnike logičnega pozitivizma, tudi Maribor. V Cambridgeu imate en del, ki je izrazito naklonjen temu, drug del, filozofski, na enem količu, ki sem bil, je pa zelo fenomenološki, se pravi pa drugače. Ampak po čem je isto tega? Ete, ta filozofija je bila naslednja. Mi imamo stvari. Imamo stol, imamo travnik, imamo hišo, imamo stvari okrog sebe, predmete. Ampak logični pozitivizem trdi. Mi predmetov kot takih ne moramo spoznati. Ne moramo spoznati tega kipa, te hiše, ne vem, te lopate, tega travnika kot takega, predmetov, ampak se nam vedno javljajo to kot stvarne vsebine. Torej, stvarna vsebina pa pomeni, meni se ta projektor javlja že z mojega vidika. Je pa drugače, ne? Torej, projektor je kot takega, ne morem konkretno spoznati, ampak je vedno to neka predmet, ki se javlja kot stvarna vsebina, in vsega po svoje vidi in potem ta projektor postavimo v kontekst. Tretja točka logičnega pozitivizma je, meni se ta, se pravi, stvarna vsebina javlja kot neko dejstvo. Profesor Rule, recimo, to predava tudi na filozofski fakulteti, se večkrat malo buckava tudi o tem, ampak o zadnjem delu bom povedal katere, pa se spoštuje, verjetno možno. No in, gledaj, imamo mi ta projektor v tem kontekstu, ga vidimo v tem prostoru, z lepim lesom, ključkami in, se pravi, v nekem kontekstu, kot dejstvo ga vidimo. Torej, predmet, stvarna vsebina, dejstvo, potem pa je naloga filozofije, jaz vidim potem to kot sliko, pravi logični pozitivizem. Torej, to postavim kot neko sliko, to kontekst,
In na podlagi te slike, ki si jo oblikujem v glavi, oblikujem stavke. To je peta točka logičnega pozitivizma. Se pravi, oblikujem stavek o tem lesenem stropu, ki je, ne vem, kakšnega lesa. Kakšen les je torej? Smreka. Smreka. Torej je smreko les. In oblikujem stavke, se pravi, o tem mesu, o tem prostoru, ki je lepo oblikovan in slike preidejo v stavke. Da pa to lahko oblikujem, zato se pa imenuje logični pozitivizem, pa imam možgani v glavi, to je malo po kantu, zato to ne bi kompliciral, imam v glavi že neke logične forme, imam neke sposobnosti. Veste, logične forme so podobno kot nek računalniški program, ki ga imam, Word sam ni še nič. Ko pa napišem predavanje, pa je. Če ga pa ne napišem, dobim pa cek, oziroma pet, kaj pa nič, ne vem kaj dobim. Ne? Torej, logične forme pomenijo, to so neke kategorije, na podlagi katerih oblikujem stavke in to stvarno vsebino dejstva opišem. No, in zdaj smo gledajte pa pri bistvu vprašanja. In logični pozitivizem se tukaj vstavi. Pravi, bistvo filozofije in naloga filozofije in edina uporaba razuma je, da spoznavam samo, kar je empiričnega, stvarnega, oblikujem dejstva, slike, stavke, logične forme mi pa pomagajo, da je vse logično urejeno, da ni zmešnjave. Da govorimo o stropu, projektorju, podu in ne vem, travniku, ki je pokošen. In tukaj se konča. Torej, logični pozitivizem je trdi nekaj, kar je bilo zelo problematično, ali je še danes problem na vsakdanji rabi v mobili potem, namreč, da je tisto, kjer je razum, ima svojo vlogo samo naravoslovje.